Hvala. Najprej se upravičujem, mogoče sem malo prehlajen, ampak skratka, če kar začnem. Nasploh se mi zdi, da navado, da začnem vedno vsakeč sproti z nekimi klasičnimi avtorji marksizma, tako da kljub temu, da hočem govoriti o nekem bolj sodobnem delu sindikalnega gibanja oziroma sindikalnih institucij, upam, da mi boste oprostili, da bom spet začel kakšno stoletje nazaj. Ampak še natančneje bi pa v resnici kar takoj na začetku začel z enim ekskurzom, ki ni rezultat ničesar drugega razen osebne frustracije. Namreč, kako se danes neki klasični avtorji marksizma uporabljajo ali zlorabljajo. Zdaj, medtem ko sem pripravljal to predavanje in bral Roso Luxemburg, je prišel v predvolilnem obdobju en kup nekih genijev povezanih z neko določeno politično stranko, ki so začeli divje izrabljati specifično Roso Luxemburg in Antonija Gramscija. Zdaj z nekim namenom, da bi prepričevali ljudi, naj grejo voliti. Kot da bi neki klasični avtorji marksizma podpirali elektoralno strategijo levice in njen domnevni boj znotraj institucij. Zdaj, stvar se je začela kot odziv na precej popularno kolumno Mihe Blažiča o disciplinski funkciji volitev in je vsaj tako se zdi, ta neka potem pogrom raznih asociiranih oseb levice na socialnih omrežjih, je želel odvrniti svojo neko bolj radikalno levo bazo od volilnega absentizma. In praktičen učinek je bil verjetno ničen, ker je šlo za neke res obupne poskuse, tukaj vidimo izbranih par primerov. Skratka, v teh objavah trdijo skupaj z Roso Luxemburg, da je poleg revolucionarne strategije nujna tudi neka reformistična strategija in potem skupaj z Gramscijem, da je za vzpostavljanje hegemonije ključen boj znotraj institucij. Zdaj, problem je seveda, da gre za citate, ki so vzeti kompletno izven konteksta. V enem primeru, tem, ki je označen, upam, da se kaj vidi bolj slabo, pa gre celo za napačen citat. Dvoje od tega sta citata iz dela Socialna reforma in revolucija, ker Rosa Luxemburg argumentira proti reformistični strategiji v okviru tedanjega spora o revizionizmu. Zdaj, oni, tukaj screenshotani avtorji, pa so to pobrali kot argument v prid reformizmu. Še več v eni objavi najdemo povsem zgrešeno parafrazo citata, ki direktno obrne pomen izvornega navedka. Zdaj, sicer je zelo očitno, da teh objav niso pisali ali risali dejanski ljudje, razen če seveda močno precenjujemo njihove intelektualne zmožnosti. Če to neko napačno parafrazo od Nataše Sukič upišemo v ChatGPT, bo ta prepoznal izvorni navedek in tudi mesto, kjer se nahaja. Če ga pa dalje sprašujemo o tej parafrazi, bo pa vztrajal, da je sicer napačna, ampak uveljavljena. Zdaj, kljub temu potem ne navede, kje se je uveljavila ta parafraza in zelo verjetno si jo je zhaluciniral. Zdaj, kar hočem povedati, je, da ko danes poskuša kdo podati neko resno analizo trenutne politične ali pa socialne situacije, ali se celo
drzne kritizirati naše svetniške borce proti janšizmu, mu ti nazaj vržejo poplavo AI slopa, ki sproti poneveri še celo zgodovino marksizma. Zdaj, da bi te neke klasike rešili pred to tragično usodo, bi tudi jaz torej začel danes z Rozo Luxemburg, natančneje z delom torej množična stavka, partija in sindikati, ki je nastalo leta 1906. Zdaj notri Roza Luxemburg obravnava 3 stvari. Torej prvič tedaj razvneto debato o smiselnosti množične stavke kot sindikalne in socialdemokratske taktike. Zdaj potem drugič obravnava rusko revolucijo leta 1905 in vlogo, ki so jo v njej odigrale delavske množice, sindikati in socialna demokracija. Tretjič pa obravnava organizacijsko in ideološko stanje nemških sindikatov ter njihov odnos do socialdemokratske stranke. Zdaj s prvima 2 točkama se tukaj ne bi prav ukvarjal. Zdaj nasploh lahko rečemo pač, da Luxemburg trdi, da družbenih prevratov in revolucij ne izvajajo neke organizacije, kot sta stranka ali pa sindikati, ampak primarno neorganizirane delavske množice, ki družbo pretresajo kot neka naravna sila. Zdaj, socialdemokratski sindikati in stranka so pa obenem še vedno nujno potrebni, da na to naravno silo usmerijo k nekemu socialističnemu cilju, ter ji tako podajo ideološko ogrodje. In ruska revolucija, takrat leta 1905, naj bi potem to tezo nekako potrjevala. Zdaj, ta tretja točka, s katero bi se pa malo resneje ukvarjal, torej stanje tedanjih nemških sindikatov, Luxemburg to obravnava na koncu teksta in je spet zelo polemično pisano besedilo, kjer pač basically žali te sindikalne voditelje, da pač nastopajo v praksi proti interesom delavskega razreda. Zdaj, torej sami sindikati in njihova neodvisnost so tedaj pač pomenili neko pereče vprašanje za samo socialdemokratsko stranko. Okoli leta 1905 so med obojimi, torej med sindikati in med stranko pač potekala precejšnja trenja, ki so se pogosto potem na raznih kongresih ali pa konferencah končala v čist nasprotnih sklepih o v končni fazi istih vprašanjih. Samo moment. Se upravičujem. Torej, sindikati, katerih moč je torej tedaj začetek pač 20. stoletja izjemno hitro rasla in katerih članstvo je začelo segati v milijone, so doživljali tudi seveda zraven hitre organizacijske in ideološke spremembe. Njihova struktura se je pričela birokratizirati, kar je seveda potem po mnenju Luxemburg imelo precej problematične učinke. Njihovo vodstvo se je seveda začelo odtujevati, članstvo pa je bilo reducirano na funkcijo discipliniranega uboganja. Obenem, torej vzporedno s tem, so si sindikati pač začenjali želeti neko raven neodvisnosti od stranke. Zdaj prav po Luxemburg so si te sindikati svoj sam obstoj, za svoj obstoj so bili dolžni nekako tedanji socialdemokratski stranki Nemčije,
ki je v praksi obstajala pred njimi, oziroma vsaj preden so imeli kakršenkoli družbeni pomen, in stranka jih je tudi pač pomagala zgraditi. Torej, to je pa potem pisano na točki, ko so te sami sindikati vsaj po svoji velikosti že prerastli stranko. In seveda potem na tej točki so si pač njihovi voditelji želeli pač neko neodvisnost od te zdaj kar naenkrat vsaj na videz šibkejše stranke. Zdaj ja, torej po eni strani se jim je zdelo, da so pač do nje upravičeni zaradi moči, torej zaradi svoje številčnosti, po drugi je pa sama doktrina socialne demokracije, torej pač doktrina ortodoksnega marksizma, priznavala dve različni vrsti razrednega boja, torej politični boj in ekonomski boj, torej boj na ravni države za neke politične cilje, v končni fazi za uvedbo socializma, in ekonomski boj ponavadi na ravni panog ali pa samih podjetij, ki si je prizadeval za izboljšavo nekak življenjskega standarda samih delavcev, za pač više plače, razne oblike delavskih pravic, krajšanje delovnega časa in podobno. Seveda sta bile obe stvari prepletene, ampak v neki teoriji naj bi obstajala neka razlika med obojim. In v tem času je potem nekako bila zelo razširjena ideja, torej, da je stranka zadolžena za politični boj, sindikati pa za ekonomski boj, kar se mogoče zdi smiselno, ampak je pa vzpostavljalo tudi neko specifično delitev dela, ki je razdvajala obe organizaciji. Zdaj Luksemburg to nekoliko sarkastično imenuje prefinjena teorija dveh duš. Zanjo je bila pač takšna ločitev zgrešena, ker ekonomski in politični boj nikakor nista nekaj ločenega, torej te pretenzije po neodvisnosti sindikatov od stranke pa v praksi potem pomenijo odpoved političnemu revolucionarnemu delu v prid reformizma majhnih pridobitev. Še pomembneje je prednost, pač po Luksemburg prednost socialdemokratskih sindikatov ravno v njihovi teoretski podlagi razrednega boja, ki jim daje končni cilj in temeljno vodilo za delovanje. Zdaj, čim sindikati pač se želijo odvojiti od teh nekih načel, ki so jih dobili od socialne demokracije, zgubijo ravno to neko pozicijo razrednega boja. Sindikati sami po sebi, vsaj tako se nekako lahko smatra iz tega, kar je zapisala Luksemburg, niso tvorci neke določene ideološke pozicije, ampak jo sprejemajo od institucij in organizacij zunaj njih. Naj si bo to partija, cerkev ali država. Ko so se torej odcepili od marksizma, niso mogli nič drugega kot sprejeti meščanski reformizem. In v tem predavanju bi pač rad pokazal dve stvari, da so se skozi tako imenovani socialni dialog, da so pač sindikati skozi tako imenovani socialni dialog postali nek disciplinski mehanizem države in da so na drugi strani, torej z nekako odcepom od socializma, v celoti prevzeli ideologijo vladajočega razreda. Zdaj, če preidem od tega uvoda in grem najprej kar na stanje sindikatov, še en citat od Luksemburg, na stanje sindikatov v svetu in pri nas v zadnjih nekih desetletjih. Zdaj,
nekaj časa se že kaže pač trend padajoče ekonomske in politične moči dela oziroma delavskega razreda napram kapitalu oziroma torej buržoaziji. Zdaj to nam lahko kaže več nekih kazalnikov, tukaj imam nekaj pobranga od mednarodne organizacije dela, ki jih pač popisuje, nekaj imam potem še od OECD-ja. Torej po nekem poročilu iz leta 2024 o stanju delavskega razreda, mislim o stanju dela, in stanju nekako sindikatov in socialnega dialoga, se ugotavlja nek močen razvoj škarij, tudi pač te grafiki ki se začnejo recimo na neki enaki ravni oziroma kjer gresta pač trenda v neke ločene smeri, oziroma kjer pač en trend gre zelo močneje gor kakor drugi. Včasih se temu danes tudi reče, da ima obliko črke K ali pa kaj takega. Zdaj v tem torej po pač tej raziskavi mednarodne organizacije dela je opaziti ta razvoj teh škarij med rastjo produktivnosti dela in rastjo plač. Zdaj tukaj je merjeno od leta 1999, začelo se je tam to že pojavilo tam nekje v 70-ih. To pač v praksi pomeni, da delo ustvari vedno več, zato pa ni dodatno kompenzirano, ampak gre zgolj večji delež lastnikom kapitala. Zdaj posledično potem pada tudi delež dela v bruto domačem proizvodu. Torej, kaj to pomeni? Torej, delež BDP-ja, ki je izplačan za plače ali pa socialne transferje, se pač v zadnjem času manjša. Zdaj, mogoče to niso neke take ogromne razlike, vsaj na prvi pogled ne. Torej, tam od leta 2000 je padel iz torej slabih 54% na 52,3%. Zdaj vsem to niso nezanemarljivi procenti, ker ne gre za nekaj, kar je neskončno prožno. Ne. Delo rabiš vedno plačati v nekem vsaj za nek življenjski minimum, kar potem tudi ni tako majhen delež potem BDP-ja. Skratka, gre za neke pač spremembe, ki nakazujejo nasploh, da gre pač delavstvo slabše relativno glede na pač neko stanje 20 ali pa mogoče tudi 50 let nazaj. Ja, torej kaže precejšen upad ekonomske moči delavskega razreda. Na drugi strani, zdaj če preidemo prav k sindikatom, je opaziti tudi močen trend padca članstva v sindikatih, isto nekje tam od 70-ih let naprej. Torej, po podatkih Organizacije za gospodarsko sodelovanje in razvoj, ponovadi poznane tudi kot OECD, je članstvo v sindikatih na torej, področju OECD-ja padlo iz 33% leta 1975 na 16%, ko je bilo to merjeno, ker je tole tisto je raziskava iz 2018. Zdaj Slovenija pri tem ni izjema, čeprav skupaj z drugimi državami vzhodne Evrope sledi nekemu zelo specifičnemu vzorcu, ki je tukaj prikazan. Zdaj rdeča črta je, upam, da se vidi, rdeča črta je
Povprečje OECD-ja, te različne modre črte so pa potem razne države, ki so bile pred letom 90 del socialističnega bloka. Zdaj vidimo v tem primeru, da so se te odstotki začeli mnogo više in tudi potem po misterioznih dogodkih okoli torej razpada socializma so začele te cifre izjemno hitro padati. Pač šlo se je v praksi za neko sistematično uničenje sindikatov. Slovenija jo je, večina teh držav je končala torej danes pod povprečjem OECD-ja, torej pod nekimi recimo razvitimi državami Zahoda in podobno. Zdaj Slovenija je tudi glede na to majčken specifičen primer. Torej sindikati kle so jo razmeroma še dobro odnesli glede ravno zaradi pač povečane sindikalne aktivnosti, torej po odcepitvi in tudi v naslednjih letih, ki sta obdržali neko relativno moč sindikatov, tudi neko relativno pomembno funkcijo v boju med raznimi frakcijami kapitala, zaradi česar so se obdržali še dolg cajta kot bolje in kot povprečje in kot druge vzhodnoevropske države. Zdaj Slovenija je ta najvišja črta tukaj na koncu, torej edina, ki je takrat, torej 2019, bila še nad povprečjem, ampak glede na trende pač tudi, mislim, očitno kaže, da gre nekam pod povprečje. Mislim, da je v tem sajtu že padla pod torej povprečje OECD, ampak nekoč sem najdel ta podatek, ampak zdaj ga tokrat sem ga nekaj založil in ga nisem mogel spet najti. Skratka, ampak mislim, sej trend je viden iz tega. Zdaj, kakšne so razlage za ta padec članstva sindikatov? Samo to poročilo OECD, ki ga navajam tukaj, ne da nekega jasnega odgovora, poda pa več različnih interpretacij. Zdaj, eksplicitno zavrne, da bi bil vzrok generacijski ali pa da bi bil posledica rasti storitvenega sektorja, torej čez nekih sprememb v pač tipu podjetij in tako dalje, ker je bil padec v bistvu največji ravno v neki klasični industriji. Nekoliko neznačilno za evrobirokrate celo zavrne to poročilo, da gre za problem vrednot mladih ali pa kaj podobnega. Šli so z nekimi anketami meriti vrednote in ugotovili, da so mladi v povprečju bolj naklonjeni sindikatom, tudi bolj naklonjeni nekim pač sindikalnim dejavnostim, kot so protesti ali pa stavke ali tako dalje, kot starejše. Skratka, celo evrobirokrat mora tukaj sprejeti, da ne gre za vrednote. Na drugi strani pa dopuščajo možnost, da gre pač delavskemu razredu v bistvu predobro in da zato nekako sindikati niso več potrebni, da pač delavci ne rabijo več teh nekih zagovornikov v obliki sindikatov in da pač jih zaradi tega tudi zapuščajo. Poleg tega pač naštevajo še možno konkurenco nekih tržnih instanc pri nekih dejavnostih, ki so bile prej sindikalne. Torej ponekod recimo pač so imeli sindikati do neke mere čez zavarovanja, na to je pa pač to postalo nekak monopol zasebnih zavarovalnic in sindikati so zaradi tega pač zgubili neko pomembno dejavnost in pomemben apel za pač ljudi. Zdaj naštevajo potem še
pritiske samih delodajalcev, ki se poslužujejo raznih ukrepov za preprečevanje delovanja sindikatov, izvajajo pritiske nad sindikalisti ali jim pa celo grozijo z odpuščanji. Zdaj več primerov tega pač tudi pri nas redno opazimo, tudi v zadnjih mesecih in letih. Zdaj, če gremo gledati razlage, ki jih imajo naši sindikati, so mogoče malo manj birokratske, malo manj tehnične, so pa zato dosti bolj tragikomične. Zdaj tukaj pač sledim nekim trditvam iz dokumenta Zveze svobodnih sindikatov iz leta 2010, torej gre sicer za nek malo starejši dokument, ampak če se pogleda imena, torej avtorjev tega, so vsi v glavnem še vedno nekje v strukturah sindikalne birokracije. Zdaj, po trditvah tega dokumenta so največji krivci za padec članstva sindikatov tako imenovani priskledniki. To so ljudje, ki se izogibajo plačilu za zadeve, ker so te neizključljive, na voljo vsem, ne glede na to, ali so zanje plačali ali ne. Zdaj že to pokaže nekako mal na odnos, ki ga imajo torej veliki sindikalni voditelji do pač delavcev, ne. Da jih delijo na dobre člane, ki plačujejo, in na prisklednike. Zdaj, ja, po tej interpretaciji je krivo pač to, da je večina delavcev Gorenjcev, ki škrtarijo svojim zaslužkom in parazitirajo na članarinah dejanskih članov in na trdem delu sindikatov. Zdaj gotovo drži, da imajo tudi nečlani določeno zgodovinsko korist od sindikatov, ampak to je podobna logika, kakor če bi rekli, da se morajo vsi pač včlaniti, vsi državljani včlaniti v politično stranko, ker imamo vsi korist ali škodo od početja politične stranke. Mogoče je kje tukaj še kakšno vprašanje glede tega, koliko dobro dejansko dela ta sindikat ali pa ta stranka, ampak to je tukaj pač zanemarjeno, ne. Zdaj, ja, torej predvsem je to vprašanje, zakaj se pač delavci nočejo včlaniti v sindikate, odpravljeno basically na način, da so ti delavci pač slabi ljudje, priskledniki in paraziti. Pridobivanje novih članov pa se tako potem reducira ali na prisilo ali pa na mešetarjenje s storitvami. Zdaj, v prvem primeru se uvaja neka nova dajatev ali pa neka nova prisila za sindikate, ki pač pobiranje te dajatve pa v zadnji instanci potem garantirata ali delodajalec ali pa država. Lahko si seveda pač predstavljamo, kako to vpliva na neodvisnost sindikata, če njegove finance v praksi pač torej sankcionira sam delodajalec ali pa kaj podobnega. Zdaj, v drugem, tem tržnem primeru pa se sindikati obnašajo kot prodajalec, ki na trgu privablja kupce. Torej, iz neke organizacije delavske solidarnosti se sindikat spremeni v še enega tržnega akterja. Zdaj, ampak isti dokument potem nekoliko naprej razkrije verjetni pravi razlog za padanje članstva, ki je formuliran kot kriterij neodvisnosti. Zdaj, sindikat je neodvisen, kadar dela z soglasjem in podporo svojega članstva, ne pa glede na kak zunanji interes, ki je tukaj predstavljen kot interes neke politične stranke. Torej, če dela za nek tuj interes,
je potem rezultat padec zaupanja v sindikalno birokracijo in upad članstva. To je nekako logika. Če bodo sindikati začeli delati za neko politično stranko, bodo pač njihovi člani to prepoznali, ugotovili, da v praksi delajo za neko stranko in odšli ven iz sindikata. Zdaj, kar je tukaj pač pomembno, je, da ta analiza mečken zanemari, poudari kot neodvisnost samo neodvisnost od političnih strank. Zanemari pa, da lahko sindikat ali pa tudi katerakoli, od teh organizacij začne delati ne zgolj v interesu politične stranke, ampak tudi v interesu kakšnega drugega socialnega partnerja. Tako je s tem izključna možnost, da se sindikat podredi interesu delodajalca ali pa interesu države. Na drugi strani pa tudi izključ možnost, da imata pa recimo lahko sindikat in neka politična stranka iste cilje in interese, kot je nekoč veljalo za sindikate, ki so pač sodelovali s socialdemokratskimi ali pa komunističnimi strankami. Torej, sindikati so tukaj pojmovani kot nekaj, kar je politično nevtralno, in dokler je nevtralno, bo tudi obdržalo članstvo, ni pa nujno, da je pač torej nevtralno napram drugim razredom. Z njimi lahko sodeluje, lahko dela v njihovem interesu in to ne bi imelo potem učinka na njihova članstva. Zdaj, dosti verjetnejša pač teza tukaj bi bila, da sindikati izgubljajo članstvo ravno zato, ker delajo v interesu svojih socialnih partnerjev, ne pa v interesu ljudi, ki naj bi jih zagovarjali. Zdaj, to število članstva, s katerim sem zdaj odprl to razpravo o sindikatih, je dejansko pač zelo pomembno. Po eni strani, ker pomeni večje prihodke od članarin, kar je sploh pomembno v trenutni fazi, ko je pa članstvo izjemno majhno, ker mora ta izpad dohodkov potem pogosto pokrivati država z raznimi razpisi, ker spet odpre vprašanje, koliko so te sindikati dejansko neodvisni, če jih v praksi subvencionira torej institucija, s katero naj bi se oni pogajali, proti kateri naj bi zastopali svoje interese in tako dalje. No, ampak poleg tega pač izpada članarin in ker seveda večje članstvo potencialno pač ustvarja večjo mobilizacijsko zmožnost v primeru nekih akcij. Poleg vsega tretjega obstaja v pač našem pravnem redu še tako imenovani pogoj reprezentativnosti, ki sindikatom omogoča sodelovanje v socialnem dialogu. Zdaj, ta reprezentativnost ima nekih več pogojev, večina jih je nekih birokratskih, vezanih čist na pač sam tip institucije, kaj jim piše v pač njihovih aktih in podobno. Glaven pa je pač kolikšen delež članstva torej v svoji kolikšen delež delavcev v neki panogi imajo sindikaliziranih. Zdaj, po naših predpisih je to 10% za sindikat, ki je del konfederacije, in 15% za samostojen sindikat. Zdaj, to poleg tega, da smo videli, da se torej tiste cifre dejansko včlanjenih v sindikate zelo hitro bližajo tem standardom in da pač posledično kmalu ne bo več reprezentativnih sindikatov.
Poleg tega ima to še pomembno implikacijo, namreč, da sama država določa, kdo je nek njen sogovornik in kdo ni. Torej, kdo legitimno lahko predstavlja sindikate, ni stvar delavcev samih, ni stvar delavskega razreda, ampak je stvar nekega predpisa, ki ga poda država. Zdaj, poleg tega formalnega kriterija pa sam ta sindikalni dokument navaja še nek neformalni, pragmatični kriterij reprezentativnosti, ki je pa tukaj formuliran kot da članstvo dejansko ravna v skladu s sklepi vodstva. Zdaj, ta formulacija je malo nenavadna, potencialno je lahko tudi lapsus, no, ampak po moje ni. Ker vsaj pač na videz reprezentativnost, torej v tem neformalnem pomenu kot neka discipliranost članstva, nima nobene zares veze z reprezentativnostjo kot pač zadostnim deležem članstva v neki panogi. Torej, ne vem, povezava bi imela smisel, če pač tako reprezentativnost imenujemo kot neko efektivno članstvo, torej delež ljudi, na katere se lahko ob ključnih trenutkih računa. Verjetno je mišljeno vsaj nekaj v tej smeri. Torej, dejanska pragmatična reprezentativnost bi pomenila to, torej, da je pač sindikat zmožen mobilizirati nek realen procent delavstva v tisti panogi. Zdaj, nekaj takega je lahko dejansko uporabno tudi za interpretacijo pač neuspeha delavske koalicije pri pokojninski reformi. Zdaj, tedaj so se vodstva upornih sindikatov družno odločila, da bodo reformi pač Golobove vlade nasprotovali in seveda pričela z procesi za sklic referenduma. To zgodbo sklepam, da večinoma že poznate. Na papirju bi pač mogli biti ravno sindikati odlični za takšno početje, ker rabijo mobilizirati zgolj svoje članstvo, pa imajo že dovolj podpisov. Zdaj, če grejo še dlje in svoje člane tudi dejansko prepričajo, da aktivno sodelujejo pri referendumskih aktivnostih, lahko to pač moč še daleč potencirajo. In da so bili tega zmožni, so sindikati v Sloveniji že večkrat dokazali, nazadnje pač prav z referendumom proti pokojninski reformi leta 2011, ko je tista reforma tudi dejansko padla in znova vlada. V lanskem primeru pa se takšen mobilizacijski potencial ni realiziral. Zdaj, vodstva so sprejela odločitev, ki pa ni imela nobenega praktičnega učinka. Članstvo se ni odzvalo, referendum pa ni bil sploh sklican. Zdaj, zakaj ta mobilizacija ni uspela, je seveda vprašanje za sindikate same. Vendar nakazuje, da gre vsaj v trenutni situaciji za neke precej brezzobe akterje, ki pač obstajajo bolj po milosti države in kapitala, kakor po svoji lastni moči. Zdaj, s tem seveda ne trdimo, da so bili pač torej sindikalni lojalisti, torej podporniki reforme na strani sindikatov, bolj reprezentativni v tem neformalnem pomenu besede. Da so bili na zmagoviti strani, še nič ne dokazuje, saj mu v resnici ni bilo treba narediti prav ničesar. Zgolj spodbujati so morali inercijo svojega članstva, kar je v resnici mnogo lažje, če je članstvo že izvorno pasivno.
da pa že desetletje niso izpeljali kakšne uspešne večje akcije, pa tudi nekaj dokazuje torej o njihovi moči. Zdaj ta tukaj navedena izjava ima pa tudi še eno, po mojem, temnejšo plat, če si torej ogledamo torej to drugo poved. Torej prav to je sila, zaradi katere vlade prostovoljno vstopajo v proces socialnega dialoga in dogovarjanja. Torej prav ta neformalna reprezentativnost je ta sila, zaradi katere sindikate sploh spustijo na socialni dialog. Zdaj to po eni strani lahko razumemo, da vlada vstopa v dialog, ker so sindikati tako močni. Ampak v tem primeru bi vlada neprostovoljno sprejemala ta dialog, ker druge izbire ne bi imela. Torej šlo bi za igro moči, medtem ko se tukaj govori o nekem prostovoljnem vstopanju v dialoge. Zdaj, če pa spet tukaj ne gre za nek lapsus, potem lahko to izjavo razumemo, kot da vlada vstopa v dialog, ker ima interes pri vplivanju na sindikate, ker torej ti sindikati dalje vplivajo na svoje članstvo. Sindikati so v tem primeru orodje nadzora in podreditve delavcev državi in kapitalu. Če skupaj vzamemo tako neformalni in formalni, torej pomen reprezentativnosti, je državi v interesu, da ima sogovornika, ki bo po svoji zavezi k določenim ukrepom lahko te ukrepe tudi prodal svojemu članstvu in čigar članstvo bo obsegalo dovolj velik odstotek v različnih panogah, da bo v praksi te ukrepe sprejel celotni delavski razred ali pa vsaj neka kritična masa delavskega razreda. Zdaj, pogoj tega so seveda da da lahko država preko samih delavskih združenj na ta način vpliva na delavski razred. Pogoj je, da obstajajo neka organizirana delavska združenja, medtem ko s tistimi amorfnimi delavskimi množicami, ki sem jih omenil na začetku pri Rozi Luxemburg, država na nje ne more vplivati, ker nima tam nobenega sogovornika ali pa nima neke konkretne skupine ljudi, nad katero bi vihtela vpliv. Sindikati kot neke institucije pa lahko igrajo to vlogo, lahko so nek posrednik vplivanja, torej ne zgolj od spodaj navzgor, kot se to običajno prikazuje, ampak tudi od zgoraj navzdol, torej od teh vrhovnih institucij države in potem socialnega dialoga dol do baze teh sindikatov. Zdaj, torej sindikati za državo torej lahko pomenijo nekega uporabnega posrednika, seveda pa pod pogojem, da so njihovo strukturo že prilagodili svojim potrebam, ker lahko, kot smo do neke mere že videli, do neke mere da narediti neposredno skozi zakonodajo, torej da reguliraš, kakšen tip organizacije je sindikat in kateri sindikati so dejansko upravičeni do tega, do neke reprezentiranosti v torej družbenih institucijah. In v tem, torej drug pogoj pa je tudi, da v njih ubijajo neko kakršnokoli protisistemsko ideologijo, kar je, kot želim pokazati, tudi ena od funkcij samega socialnega dialoga. Zdaj poudarimo, da sindikati
pač tukaj niso nekaj edinstvenega v tem, da lahko pač torej institucije, razredne institucije države in pač buržoazije skozi njih vplivajo na delavski razred in ljudstvo nasploh. Zdaj, enako funkcijo lahko igrajo tudi kakšne radikalne nevladne organizacije, ki potem nenadoma, ko dobijo financiranje, začnejo med ljudmi širiti proevropske vrednote in hofer antijanšizem. Enako funkcijo lahko igrajo tudi kakšne zveze borcev, prek katerih vihtita potem ena ali pa dve stranki vpliv nad starejšim prebivalstvom. Vendar so pač sindikati ena od teh institucij, ki je pač zgodovinsko blazno spoštovana in tudi ima vse neko nezanemarljivo članstvo. Zato pač tukaj lahko potencialno igrajo tudi neko dost pomembno vlogo za vzdrževanje pač socialnega reda. Zdaj, ker smo se že v praksi spustili v socialni dialog, bi se ga kar pač ogledali v njegovih nekih splošnih potezah. Zdaj, gre za neko posebno različico korporativizma, oziroma včasih se reče tudi neokorporativizma, zato ker sam stari korporativizem je bil včasih pod vplivom, zelo pod močnim vplivom cerkve ali pa tudi kakšne avtoritarne države ali pa fašizma, medtem ko sodobni korporativizem oziroma neokorporativizem, ki naj bi nastal po drugi svetovni vojni, je pa v svoji osnovi demokratičen in ne vem, promovira enakost, bla, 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 tako dalje. Zdaj, sam korporativizem in general je pač ideološka torej neka ideološka ideja, ali pa nek tip, nek poskus oblikovanja pač sindikatov, ki nastane v veliki meri kot odziv na marksizem in njegove institucije, ki so, kot vemo, za svoje temeljno načelo analize in delovanja privzemale razredni boj dela proti kapitalu. Korporativizem nasprotno zagovarja pač sodelovanje med razredi, ki naj bi imeli vsaj neke skupne interese, ki jih lahko potem vzgajamo z medsebojnim sodelovanjem. Zdaj, to seveda, mislim, ta neka najbolj osnovna definicija tega se lahko realizira v zelo različnih pač tipih nekih konkretnih torej družbenih formacijah. Kot sem že omenil, pač zelo pomembna je bila za neke potem krščanske poskuse, cerkvene poskuse sindikaliziranja, zelo pomembna je bila za fašizem in tako dalje. Torej, gre lahko za nek poskus oblikovanja sindikatov kot nekih servilnih delavskih organizacij, ki so v celoti podrejeni državi in kapitalu. Zdaj, ta novi korporativizem ne bi počel tega, ne bi bil torej utemeljen na vrednotah demokratičnosti in dialoga. Ta dokument, ki smo ga zdaj gledali, sicer že takoj na začetku zapiše v takem pravem demokratičnem slogu, da socialni dialog ni stvar izbire. Potem se to dalje argumentira, da ni stvar izbire, ker ga predpisuje Evropska unija. Tako da jaka prostovoljnost okoli tega.
Zdaj, mogoče lahko da se ne norčujemo takoj, to razumemo kot da pač so vse alternative slabše, ampak glede na to, da potem ta dokument govori o zgodovini, kako je Evropska unija to predpisala, ima tudi zelo očiten tudi ta pomen, da gre za pač neko napol vsiljeno doktrino. Evropska pravila in načela se na vse zadnje pač sprejema brez pomislekov. Zdaj to, kar običajno pojmujemo kot socialni dialog, torej nek najbolj viden del javno viden del socialnega dialoga, je torej socialni dialog na najvišji ravni, oziroma v angleščini ima to neko ime peak level social dialogue. To je, gre za sistem dogovarjanja in pogajanj med 3 ali 4 stranmi za tako imenovano zeleno mizo. Zdaj, ti 3 sogovorniki so ponavadi delodajalci ali pač predstavniki kapitala, sindikati potem kot predstavniki dela in pa pač predstavniki vlade oziroma države. Zdaj, ponekod se pridruži še misteriozni 4. Socialni partner, ki so pa nevladne organizacije kot predstavniki civilne družbe. Zdaj, predstavniki vseh teh različnih strani naj bi zastopali vsak svoj interes, nasprotnja med njimi naj bi se pa skozi pogajanje zgladila do točke, ko bi bil pač možen kompromis. Tako bi bili v dialogu doseženi ukrepi, ki mogoče ne bi v celoti zadovoljili interesov nobene od strani, je pa rezultat v končni fazi še vedno mnogo boljši od neposrednega konflikta med njimi. Zdaj, tako naj bi delovalo vsaj v teoriji, tudi sicer mimo te neke osnovne poante, naj bi bil pa socialni dialog tudi čudežno zdravilo za vse še druge tegobe naše družbe. Zdaj, Mednarodna organizacija dela, od katere so bili unigrafi na začetku, torej poudarja, da socialni dialog pomaga graditi družbeno kohezijo in braniti socialni mir. Poleg tega navaja še dobro družbeno vodenje, utrditev demokracije, vključevanje diskriminiranih elementov prebivalstva in torej spodbujanje zaupanja v demokratične institucije. Zdaj torej pa seveda zadosti še partikularnim interesom vseh strani v socialnem dialogu. Pa potem še poveča produktivnost dela in blaži torej plačne neenakosti. In končno potem še blaži negativne posledice večjih družbenih sprememb, kot so okoljska kriza, vpeljava tehnologij umetne inteligence, demografske spremembe in tako dalje. Skratka, socialni dialog naj bi, glede na te dokumente teh organizacij, ki skrbijo za socialni dialog, naj bi torej reševal dobesedno vse družbene probleme. Zdaj, v praksi se večino tega izkaže za zelo vprašljivo. Pred časom smo videli, da je pač socialni dialog v primeru plačne reforme v javnem sektorju sprejel spremembe, ki so na koncu najbolj ustrezale že tako najbolj plačanim. Zdaj, v primeru pokojninske reforme so sindikati podprli spremembe, ki zaostrujejo pogoje upokojevanja za delavce in potencialno nižajo njihove pokojnine. Seveda imamo tudi v teh primerih lahko nek tehnokratski pogled na stvari, torej, da so se sindikati žrtvovali za dobrobit celotne družbe, torej delavci morajo trpeti, ampak na dolgi rok bo družbi šlo bolje. Ampak v končni fazi se ne da izključiti tega, da pač skozi prizmo interesov delavstva in
tudi sindikalnega članstva, je rezultat potem takih magičnih pogajanj pač lahko le negativen. Zdaj, socialni dialog na najvišji ravni pri nas poteka preko ekonomsko-socialnega sveta, v katerem sedijo predstavniki reprezentativnih sindikatov, mislim, da 7, torej sindikalnih central, potem predstavniki delodajalskih zbornic in predstavniki vlade. Zdaj, stabilnost tega samega ESS-ja je pogosto precej pod vprašanjem, ker občasno z njega odkorakajo delodajalci za kakšno leto ali 2, včasih ga vlada sploh ne sklicuje ali pa ga ne upošteva. Njegovi najbolj zvesti člani so v bistvu prav sindikati. In tudi v teh njihovih dokumentih je ogromno prostora pravzaprav posvečenega strategiji pogajanja, torej s kakšnimi prijemi se pogovarjamo, na kakšen način poslušamo drugo stran, kdaj podamo kakšen predlog in tako dalje. Ne glede na vse je pa v teh dokumentih že predpostavljena določena raven popuščanja. Sindikati nikoli ne pričakujejo, da bodo v celoti dosegli svoje zahteve, temveč da se bodo ustavili nekje na pol poti. Za druge strani, kot smo že videli, tega ne moremo reči. Delodajalci so povsem pripravljeni odkorakati iz pogajanj, če jim rezultati ne ustrezajo. Poleg tega, če vzamemo v zakup neka razmerja moči med različnimi socialnimi partnerji, ker sta pač na strani delodajalcev in vlade, ki ju medsebojno že tako vežejo močne osebne in interesne vezi. Poleg tega imajo na svoji strani tudi celotno moč kapitala, represivnega aparata in medijev. Zdaj, medtem ko sindikati v praksi niso zmožni več izpeljati niti referenduma ali stavke, če vzamemo torej vse to v zakup, da so hkrati delodajalci pripravljeni izsiljevati z odhodi in da imajo še vse možne druge družbene sile na svoji strani, potem je pač jasno, da bodo sindikati od te zelene mize vedno odkorakali slabšim, v zadnjem času pa pogosto celo ničnim izkupičkom. Vloga sindikatov je tako v praksi reducirana na vlogo nekih pač aparatov, ki delavskemu razredu na to pač prodajajo prodajajo neke te dogovore, ki so bile sprejeti na tem ekonomsko-socialnem svetu in ki so pač ponavadi dogovorjeni v prid delodajalcev. Zdaj, ta vloga je bila zelo dobro vidna ravno okoli pokojninske reforme, ko so pač ti sindikati, ki so bili na teh pogajanjih, ne zgolj, da so pasivno gledali ob strani, ampak so se aktivno postavili proti drugim sindikatom, zato da so branili vlado in to, kar je bilo s pogajanjo na tistih pred pokojninsko reformo na ekonomsko-socialnem svetu. Delavska solidarnost je čez noč bila izbrisana, neka vladajoča klika sindikatov pa je poskušala z kar precej različnimi sredstvi zatreti upor proti varčevalnim ukrepom vlade. Ampak da nisem preveč mračen, že sam znak, da se je del pač predstavnikov dela uprl ukazom vodstva, pomeni, da je ta neformalna reprezentativnost oziroma disciplina v praksi pač tudi na strani teh lojalističnih sindikatov dosti šibka in da nastaja neko polje pač konflikta
v sindikalnih strukturah tudi onkraj nekega socialnega dialoga. Ampak to hkrati lahko pomeni tudi, da socialni dialog za vlado in delodajalce ne bo več koristen in da bosta v neki pač bolj krizni situaciji enostavno zatrla pač same sindikate in tudi ukinila kakršnekoli pogajanje z njimi. Zdaj za nek zaključek bi pač dodal samo še vprašanje delavske ideologije, ki smo se ga pač dotaknili že na začetku. Zdaj, kot smo videli, je Luksemburg med drugim ugotavljala, da sindikati po svoji ločitvi z marksistom prevzamejo neko reformistično ideologijo. Zdaj, kako je to v sodobnosti, pač očitno čisto na najbolj banalni ravni, velik del pač članov in vodij sindikatov niha med različnimi političnimi opcijami, ki obstajajo v Sloveniji. Vsaj en del pač sindikatov je podrejen Slovenski demokratski stranki, večji del pač pa privzema neka različna generična centristična stališča pač proti janšizma. Zdaj je pa en del sindikalizma privzel tudi neko edinstveno variacijo korporativizma, ki pa se imenuje ekonomska demokracija. Tako da za konec bi si pogledal še nekaj stališč iz dveh dokumentov. Eden pripada Združenju svetov delavcev Slovenije, avtor je nek Mato Gostiša, druga je pa knjiga Neoabolicionizem predsednika Inštituta za ekonomsko demokracijo Davida Ellermana. Zdaj, ti omenjeni sveti delavcev so pač nek drug steber delavskega organiziranja v podjetjih, kar jih pa loči od sindikatov je, da na papirju sodelujejo pri upravljanju podjetja, ne izvajajo pa nekih klasičnih sindikalnih aktivnosti. Torej, svet delavcev ne gre stavkat gre sindikat. To združenje svetov delavcev naj bi povezovalo različne svete različnih podjetij. Kaj točno počne, sicer težko rečem, ker v javnosti ni tako baš opazno. Mislim, da so enkrat igrali samo tako zgolj negativno vlogo, ko so neki hoteli odpuščali neke, mislim, da neke čistilke ali nekaj tazga in je potem svet delavcev to celo podprl ali nekako tako. To je bilo nekaj let nazaj že. Skratka, onkraj tega ne vem, če pač to združenje počne kaj dost. Ma pa ampak javno pa podpira to neko idejo socialne, ekonomske demokracije. Zdaj, Inštitut za ekonomsko demokracijo je pa neka srednje vplivna pač nevladna organizacija. Tudi tukaj ni spet nekaj ogromno zapovedati. Zdaj, o njunih teorijah te ekonomske demokracije bomo rekli, da gre pri tej teoriji od Združenja svetov delavcev za neko bolj zdravo razumsko različico, medtem ko gre pri pač Ellermanu za nek pravniški sofizem. Zdaj, obe različici napadata tako nebrzdani kapitalizem kot marksizem, pogosto celo bolj marksizem kot nek kapitalizem in iščeta neko tretjo pot. Torej pri Gostiši, ki je avtor tega teksta od svetov delavcev, je pač gre to prav za neko srednjo pot, torej dobesedno nekje vmes. Zanj je pač Marx pregledal neko ključno razsvetljujoče dejstvo, da za produkcijo rabimo, no te verjeli, tako kapital kot delo. In zaradi česar morata imeti potem oba nekaj oblasti nad produkcijo, ne pa katerikoli v celoti.
Zdaj, na koncu bom prišel do tega, zakaj gre za nerazumevanje pač nekih osnov marksizma. Ampak Gostiša poleg tega, torej poleg nekega običajno pojmovanega kapitala, torej ki mu pač pravi finančni kapital, dodaja še nek kup drugih kapitalov, kot je intelektualni kapital, ki se potem deli na človeški kapital, strukturni kapital in tako dalje. Mislim, da jih ima nekih 10 različnih kapitalov, od katerih je samo en zajet potem, kar se običajno pojmuje kot kapital. Oziroma on samo enega da pod ta okvirček, čeprav bi eni drugi mogoče lahko spadali noter, ampak dobro. Zdaj, recimo človeški kapital je lasten delavcu, strukturni kapital pa vsebuje neke metode dela in intelektualno lastnino. Zdaj, pretežen del tega nima nobene zveze s kapitalom, razen pač besede. Človeški kapital je nek pač reinvention delovne sile, ki jo pa v tem primeru lahko delavec kopiči in z njo prosto razpolaga, tudi ko je že v delovnem razmerju. Zdaj torej ta Gostiša na podlagi tega sklene, da si je finančni kapital do sedaj lastil pravico do upravljanja s celotnim kapitalom, kar je nepravično, ker obstajajo tudi drugi kapitali. In mezdni odnos, ki je zdaj odnos med dvema pač produkcijskima faktorjema oziroma odnos med lastnikom finančnega kapitala in lastnikom človeškega kapitala, je pač torej zgolj stvar pač oziroma problem neke neenake menjave, ker ne da enake teže človeškemu produkcijskemu dejavniku, ampak ga neposredno podredi finančnemu kapitalu. Torej gre pri vsaj, kakor gre za neko kritiko kapitalizma, gre torej zgolj za to, da eno od blag na trgu dela ni vrednoteno po njegovi vrednosti, ampak je krivično pač prisiljeno v nek mezdni odnos. Zdaj, ekonomska demokracija kot rešitev te nepravičnosti bi pomenila zgolj neko drugačno razporeditev med produkcijskimi dejavniki, ki bi tako dajala večjo moč tudi lastnikom človeškega kapitala oziroma delavcem. Gostiša potem pač navaja, da naj bi imel torej finančni kapital le 15%, mislim, naj bi predstavljal le 15% vseh kapitalov. Zdaj, kako je to izračunano, jaz nimam pojma. Tudi ne vem, kako je mogoče meriti tako imenovani človeški kapital. Zdaj, ja. Ampak skratka, rešitev naj ne bi bila potem odprava zasebne lastnine ali pa trga nasploh, kot velja za pač marksizem, ampak zgolj odprava neke pravno nastale kršitve načel prostega trga. Ekonomska demokracija je v tem pač pomenu pač nek popravek kapitalizma, ki je celo bolj skladen z načeli zasebne lastnine in prostega trga kot trenutna varianta kapitalizma. Zdaj, ta druga Ellermanova teorija je v praksi zelo podobna, le da z nekoliko bolj eruditskim izrazoslovjem in pač več črpanja iz zgodovine liberalizma in celo socializma. Ellerman se v praksi pač označi kot nekega naslednika v bistvu tudi pač predmarksovskega, utopičnega ali pa neo-rikardovskega socializma, le da pač torej njegova izboljšava je basically to, da je odkril razsvetljenstvo. Torej pač pridemo še do tega
kaj je njegova poanta, ampak skratka, šlo naj bi za nek upgrade, mislim, neko nadgradno utopičnega socializma. Zdaj, po njegovem mnenju je mezdni odnos med delom in kapitalom pač oblika suženjstva, saj človek ne more odtujiti svoje zmožnosti odgovornega ravnanja in odločanja. Zaposlitev v pač mezdnem odnosu pa naj bi pomenila ravno to, saj delavec s tem odtuji svoje zmožnosti kapitalistu, kar ustvari ne zgolj neko etično problematično situacijo, ampak nekaj, kar je v bistvu logična nemožnost. Nekaj, kar se pač ne bi mogel zgoditi. Torej, situacija, v kateri kapital najema delo, je etično nemogoča. Zdaj, to pa ne velja za obratno. Ne? Torej, ne velja, da bi lahko pač torej to, da bi delo najemalo kapital in ga uporabljalo v produkcijskem procesu, pa je nekaj legitimnega in to je, kar probava potem Ellerman nekako upelje. Torej, nek način, da ne bi kapital najemal dela, ampak da bi delo najemalo kapital. Marx je pač po njegovem zagrešil nekaj temeljnih napak, med katerimi lahko kot ključno izpostavimo to, da naj bi sledil neki klasični teoriji, pri tem, da lahko kapital vlada delu in z njim razpolaga, da mu samo dejstvo lastnine produkcijskih sredstev daje to pravico. Nasprotno pa naj to ne bi bila stvar lastnine, ampak zgolj nekega pravnega odnosa, torej delovne pogodbe, ki krši temeljna etična načela. Marx je torej zgrešil, ko je izkoriščanje prestavil v sfero produkcije namesto v sfero menjave. Kar je podobno, kot smo videli že prej. Torej, drugi pač problem potem pa je, da je torej Marx zašel še v drugo skrajnost, ker je sicer sprejemal krivičnost mezdnega odnosa, ampak se je pač neskončno predvidljivo namesto kapitalu odločil podeliti vso oblast delu, ki si potem zasluži celoto končnega produkta. Ellerman se potem vpraša, zakaj ravno delo dobi to pravico. In po njegovem gre pač napačna marksistična analiza v smer, da je delo edini družbeni faktor v produkciji, medtem ko so vsi ostali naravni in mrtvi. Ampak po Ellermanu pač tudi delo, ki vstopa v produkcijo, se tudi delo lahko pač obravnava kot katerokoli drugo orodje, torej na njem ni nič posebnega, lahko se ga obravnava mehansko kot neko serijo kavzalnih verig. Delo samo po sebi nima nobenih etičnih, s tem pa tudi nobenih pravnih posledic. Kar dela delo šele zares posebno je odgovornost. Torej, delavec je pri svojem delu odgovoren za svoje delovanje, ampak je pri tem oropan sadov svojega odgovornega početja. In za Ellermana si morajo potem celotni produkt produkcijskega procesa razdeliti vse osebe, ki so imele v produkciji odgovornost. Ideal kapitalistične produkcijske enote tako ne sme biti več neko hierarhično urejeno podjetje, ampak neka etična korporacija proizvajalcev. Tako da spet pridemo nekako na raven nekih, kako bi rekel, filozofov pruske države, vsaj njihove moderne različice, ki pač odkrivajo cehe in jih prodajajo kot krdeljevo samoupravljanje. Skratka, tudi ta Ellermanova neka teza pa ne odpravi
ne želi odpraviti lastnine, zasebne lastnine ali pa prostega trga. Zdaj še bolj neke smešne stvari so, to samo navajam tukaj. Torej, Ellerman navaja neke Marksove domnevne zmote, ker Marks ne bi narobe izrekel, torej, da je sfera menjave dejansko resnični raj prirojenih človekovih pravic in da je to pač, kako lahko Marks obravnava torej, dejansko torej, cirkulacijo kot nek raj človekovih pravic. Zdaj, kar malo fali Ellerman, ker ne vem, a ni prebral tistega odstavka, ki ga je citiral ali kaj. To je ravno tisti odstavek, kjer govori torej Marks potem o kraljestvu svobode, enakosti, lastnine in bentama. Skratka, gre se za nek izjemno sarkastičen element, mislim, nekaj, kar ni tako mišljeno 100% resno, ker bi mogel biti očitno iz tega citata, in temu citatu potem sledi tudi pri Marksu nasleden citat, ki neposredno govori, kako po tej menjavi delavca ne čaka nič drugega, kakor strojenje njegove kože. Tako da ne vem, kaj točno je Ellerman bral od Marksa, glede na to, da je pač to nek starejši gospod, jaz upam, da ni tudi on pač ChatGPT-ju Marksovih citatov, tako kar smo videli za nekatere pač na začetku. Zdaj, če samo še zaključim, zdaj seveda pač v svojih praktičnih zahtevah ekonomska demokracija ni nujno slaba. Ampak vsaj njena kritika Marksa temelji na pač skoraj smešnih zmotah. Najprej obe pač te verziji, te doktrine ekonomske demokracije kapital razumeta kot neko naravno danost, ki se je po legalni ali nelegalni poti pač znašla v rokah kapitalista. Zdaj, kapital seveda ni zgolj nek kup denarja, ampak je pač nek družbeni odnos. Kapital, ki stopa nasproti delavcu, je naloženo mrtvo delo, pač produkt prejšnjih produkcijskih ciklov, ki si ga je že pač prilastil kapitalist. Ni neka nevtralna naravna kategorija, ki je pač nekako v roke padla kapitalistu. Zdaj, ker pač tega nobeno teh dveh avtorjev ne vidi, postane kapital zanju povsem neproblematična kategorija, torej naravno dejstvo produkcije, namesto pač zgodovinski pojav razredne družbe. Zdaj, Ellerman poleg tega, kot smo videli, povsem zgreši raven pač Marksove kritike. Marks ne začenja z nekimi etičnimi načeli, kjer bi potem ocenjevali, ali je podreditev dela kapitalu etično možna ali ne. Kritika politične ekonomije ne izhaja iz nekega pač etičnega hokus pokusa, kjer nekdo odkrije odgovornost in potem s tem dokaže, da podreditev dela pravno ni možna. Pač podreditev dela kapitalu skozi monopol nad lastništvo produkcijskih sredstev je zgodovinsko dejstvo. Pravo v zadnji instanci zgolj legitimira ali pa ne legitimira tega dejstva. Ampak za zagovornika ekonomske demokracije pač takšna neka zgodovina ne obstaja. Obstaja zgolj neko pravo, ki izhaja iz vzvišenih načel razsvetljenstva in je dano nekako že s samim človekom kot takim. Posledično pač te avtorji, Ellerman tudi kapitalistični red obravnava že kot dan, ukvarja se le s tem, ali je njegova pravna formacija konsistentna ali ne in če so pravila prostega trga res upoštevana ali ne. In zato je pač tudi ekonomska demokracija lahko neka ideološka alternativa marksizmu za sindikate. Obljublja neko materialno izboljšanje za delavstvo, ampak v ničemer ne ogroža obstoječega družbenega reda.
delavski razred naj bi mogel dobiti vse, pri tem pa sindikalnim voditeljem ni treba tvegati svojih karier ali pa usod svojih sindikatov. Dobrobit je torej dosegljiva, konfliktu pa se da izogniti. Zdaj, takšna ideologija je še vedno zgolj en del širše meščanske ideologije. Praktični rezultat je pa seveda pač neuspeh vsakeč, ko druga stran preneha držati fasado pač sodelovanja med razredi. Tudi sama ekonomska demokracija v praksi, torej v praksi, ki jo potem zagovarja recimo ta inštitut za ekonomsko demokracijo, pomeni zgolj vpeljavo nekih ameriških zavarovalniških shem, ki obstajajo zgolj zato, ker pač ZDA nimajo urejenega normalnega zavarovanja. In s tem, nasploh s tem predavanjem, ne bi pač rad trdil, da se moramo sindikatom zaradi vseh teh napak, torej zaradi organizacijskih problemov, zaradi praktične obrambe države pri nekih protidelavskih reformah in zaradi pač občasnega zagovarjanja nekih vprašljivih ideoloških pozicij, torej ne mislim, da se jim moramo zato pač se odpovedati. Poskus delavske koalicije dokazuje, da ne gre za neke homogene strukture brez notranjih protislovjih. Kar pa je vredno opozoriti, je pa zgolj to, da so trenutne oblike sindikatov same rezultat razrednega boja, ki jih je na koncu kot institucije izoblikoval po meri torej zmagovitega razreda, torej vladajočega meščanskega razreda. Tako niso, če sploh so, zgolj zagovorniki interesov delavskega razreda, ampak so obenem tudi orodje, s katerim kapital in država regulirata načine boja proti samim sebi. V najbolj skrajni obliki se sindikati, da bi zaščitili svečane dogovore, ki jih je birokracija sklenila s svojimi pomembnimi socialnimi partnerji, obrnejo tudi proti samemu delavskemu razredu. In ravno temu smo bili priča lani v primeru torej vprašanja pokojninske reforme. S tem bi zaključil. So kakšno vprašanje? Jaz imam zelo v bistvu vezano na tisto OECD tabelo, sindikalno. Ja, v bistvu malo random vprašanje, ampak na kaj je vezan se ti zdi ta prvi spike navzgor, ki je tam v začetku 2000-ih, ko imamo en tak in pol hiter padec, ki je v bistvu dvig? V bistvu nisem šel tega toliko preučevati. Kaj je Evropska unija, ker evro še ni? V bistvu ne znam odgovoriti. Mislim, potem je glih nekako ta graf malo atipičen pri nas, ker tega ni opaziti drugje. Lahko tudi ena možnost je tudi, da gre samo tako za neke razlike v merjenjih ali pa kaj takega. Metodologija tukaj je malo tako, malo na približen. Gre za ankete, ki jih pač torej sam OECD pošle v bistvu konfederacijam sindikatov in podobno in zaupa, da odgovorijo po resnici. Ne? Ampak je to kar očiten spike, no, pa sem se malo spraševala, what happened then. Ja. Ko bolj naslednji je jasen, naslednji je kriza, ne? Ja. In pol začetek 2000-ih isto. Zdaj 2007. Ja, lahko, da je kakšna Evropska unija ali pa kakšne stvari okoli tega takrat. Ne vem pa čist na pamet, ne. Ok, tam, Lana. Ok, če so to samo moje blodje, pa sem ostaviti, tega se ampak, je kjerkoli, karkoli pri teh grafih in podobno, kakorkoli omenjeno prekarno delo, zato ker
če se ne motim, zdaj kažejo statistike, da je že kaj, da ima vsaka 9. delovno aktivna oseba SP. To si mislim, da tudi na podlagi tega pada članstvo v sindikatih, poleg tega, da so pač slabi. Ne vem. Sam delamo, da to ne obstaja. Nekaj je, mislim, da omenjeno, ja, mogo bi zbezati, ker se omenja to tudi v enem od teh poročil. Mogo bi pogledati natančno, če je kaj pač res uporabnega. Mislim, da te statistike v končni fazi vsem še ne smatrajo tega pač torej teh oblik dela kot ful relevantnih v tem oziru. Mislim, da jih tudi malo ocenjujejo. Poleg tega tudi mislim, da ta poročila pol jemljajo, da je nekak socialni dialog v bistvu tudi koristi tem, torej ljudem, ki so v teh drugih oblikah pač zaposlitev. Bi pa mogel, mislim, lahko ti pošljem to poročilo, če te zanima. Ali pa ti poiščem ta prav graf. No. V bistvu bi lahko rekli, da so SP-ovci priskledniki. Ja, to pa definitivno. Ja. Mislim, da bi se sindikalni voditelji strinjali. Ja. Glede na projekcije in upadanje članstva in glede na to, v kakšni obliki zdaj sindikati sploh še obstajajo, kakšna je prihodnost sploh sindikalizma? Ja, šlogati je težko, prihodnost, tako da zdaj, ne vem, jaz sem nagnjen malo k pesimizmu, mislim, da bodo pač časoma ratali kompletno irelevantni in da bodo razne malo bolj avtokratske ali pač konzervativne ali liberalne vlade jih na neki točki pač enostavno začele tako krčati njihove pristojnosti in pravice. Mislim, da se ponekod po Evropi to že dogaja. Mislim, da je bila Finska primer, da so basically začeli tako prepovedovati stavke in podobno. Tako da mislim, da vsaj glede na trenutne trende nimajo neke prav dobre prihodnosti, razen če konkretno spremenijo svoj način delovanja. Kar je pa potem, mislim, lahko potem nek poskus represije potem obudi neko bolj radikalno verzijo sindikalizma. To je pač v praksi težko napovedati. Ok, ima kdo še kako vprašanje? Prvič, drugič, tretjič? Ne, ok, no potem pa hvala vsem za udeležbo in vabljeni drug teden ob isti uri na isti lokaciji, ki bo pa okrogla miza o delovski koaliciji in pokojninski reformi, na kateri bodo Eva Matjaž, Miha Blažič pa David Švarc. Ja.